Pozdrav, sem Lojze in danes si bova ogledala, kako ustanoviti državo. Na spletu obstaja kup zanimivih receptov. Pokažejo ti, kako speči najbolj slastno pico, usposobijo te za pripravo najbolj sočnega burgerja. Taki za ustanavljanje države pa so nekoliko manj pogosti. Stvar je preprosta, saj potrebuješ le tri sestavine. Prebivalce, ozemlje in oblast. Prebivalci. Dobro je, da niso preveč sprti. Sprti prebivalci so namreč eden najpogostejših razlogov, zaradi katerih države razpadajo. No, s tem sicer ne bi smelo biti prevelikih težav, saj smo ljudje že od nekdaj naklonjeni združevanju. V družine, rodbine in plemena se združujemo že po naravi. Kmalu v zgodovini pa smo tudi ugotovili, da zgolj združeni v plemena ne bomo mogli postoriti vsega. Že v preteklosti so nas pestili izzivi, kot so nezgode, poplave, divje zveri, sovražna plemena in razbojniki. Danes pa je vse le še bolj kompleksno. Skupaj želimo graditi ceste in železnice, zdravstvene domove, socialne sisteme, pa tudi električna in vodovodna omrežja. Tako so iz plemen nastajale vasi, iz vasi večja naselja, iz njih mesta, nato pa še večje skupnosti, med drugim tudi države. Prebivalstvo pa seveda ni zadosten pogoj za ustanovitev države. Druga nujna sestavina je ozemlje. Nekatera ljudstva, naprimer Judi do leta 1948 ali pa Romi, nimajo države, predvsem zato, ker nimajo ozemlja. Prebivalci potrebujejo nek kraj bivanja, nanj se tudi čustveno navežejo, tako da postane njihov dom. Ozemlja držav so danes praviloma med sosedi določena z jasnimi meddržavnimi mejami. Verjetno zdaj že razmišljaš, ali lahko državo ustanovim kar na svojem vrtu? Imaš prebivalce? Imaš jasno določeno ozemlje, a manjka ti še zadnja sestavina – oblast. Seveda, na svojem vrtu gospodariš ti, vendar pa imam zate slabo novico – manjka ti suverena oblast. Če hočeš ali ne, državni zakoni Republike Slovenije veljajo tudi na tvojem vrtu. Prava oblast pa je suverena, nihče ni nad njo in drugi to suverenost priznavajo. Poglej na primer Slovenijo pred letom 1991. Do takrat Slovenija ni bila država, ker slovenska oblast ni bila suverena. Nad slovenskimi so bili še jugoslovanski zakoni. Z letom 91 pa je slovenska oblast postala suverena. To so postopoma priznale tudi druge države. Določile so se meje, razvili smo lasten denar, vojsko in policijo. Prav vojska in policija pri ohranjanju suverenosti nista tako nepomembni. Zakonov se večina prebivalcev drži prostovoljno, ker verjame, da je tako prav. Verjamemo, da je oblast pravična in da si prizadeva za skupno dobro. Včasih pa se jih kdo tudi ne drži in v takšnih primerih potrebujemo policijo, da zagotavlja red. Če imamo oblast za pravično, zaupamo tudi policiji. Če oblast ni pravična, pa se lahko prav s pomočjo vojske in policije dogajajo velike zlorabe. Tako torej ustanoviš državo. Vedeti moraš, da ta recept ni nastal kar čez noč, razvijal se je skozi dolga stoletja. Že v 14. stoletju je postopoma začelo nastajati tisto, čemur danes rečemo moderna država. Smo danes že na koncu? Seveda ne. Tudi ta moderna država bo še dobila kakšno nadgradnjo. Medtem, ko razmišljaš, kakšna bi lahko bila država prihodnosti, pa na hitro ponoviva tri ključne poudarke. Prvič. V večje skupine smo se začeli povezovati takrat, ko družine in plemena niso več zadoščala za reševanje vsakodnevnih izzivov. Drugič. Za ustanovitev države potrebuješ tri stvari. Prebivalce z vsaj nekaj skupnimi značilnostmi, mednarodno priznano ozemlje in suvereno oblast. In tretjič. Pojem moderne države ni nastal kar naenkrat. Postopoma se je razvijal skozi več stoletij.